direktorica ZZZS je podala ta najmen pogovor, tako ko sem postal minister, v bistvu nekaj točk in pobudo za prvo srečanje. Srečanje bo konstruktivno, bo tudi vsebinsko potekalo bo v prihodnjem tednu. Želimo seveda z ZZZS tesno sodelovati, imajo njihova stališča, mi imamo naša. Mi se želimo pogovarjati o objektivnih dejstvih in mislim, da je naloga tako ZZZS-ja kot NIZ-ja, kot NZ-ja, pa še da ne bodo drugega, da stopimo skupaj, da se vsi skupaj soočimo z dejanskim stanjem, da poskušamo interpretirati številke, ki jih mogoče vidi nekdo na en način, na način, da se najde kompromis in ko bomo to naredili, bomo seveda šli dalje. Žal je stanje takšno, da pacijenti ne čutijo tistega, kar morda vidi ZZZS, ki je plačnik, ampak kot rečeno, tako kot je bila družba razdeljena, tako je zdravstveni sistem razdeljen, vsi so se umaknili vsak na svoje vojne linije, želijo ta položaj obdržati, vsi so razočarani, vsi imajo velika pričakovanja. In naša naloga je, torej vlade in ministra zdravja, te stvari zvežemo in najdemo način rešitev, ki bo za pacijente najboljši. To nam mora biti vodilo. In kot sem že večkrat rekel,